pozdravljeni v novi epizodi podcasta In Media Res. Danes je nedelja, 13. marec 2022. Do volitev je 41 dni. Z vami so Tadej in Boris. Na sporedu pa so naslednje teme. Psihopropaganda skozi vojno. Novice z RTV Fronte. Ter voucher za sveti zakon. In evo, Boris, pozdravljen. Zdravo tebe. Spet se slišiva, spet imava tri teme za pogledat. Začniva s prvo. Vojna v Ukrajini traja zdaj že 14 dni in hitro je jasno tudi, da bo močno zaznamovala našo predvolilno kampanjo. Predsednik vlade je temo pograbil tako rekoč z vsemi štirimi. In če smo takrat ob začetku COVID-a govorili, ne, kako Janši ta krizna situacija do neke mere ustreza, ker nudi priložnost, da uporabi to vojaško oziroma militantno retoriko, ki mu je tako blizu, ne, se zdi zdaj, da je ta žalostna situacija v Ukrajini za stranko SDS pravzaprav zadetek na loteriji. Ne. V ključnem trenutku tega predvolilnega obdobja je njihova propagandna mašinerija dobila točno to, kar jo nekako najbolj poganja, torej nekega novega sovražnika. Ne. Zdaj samo v teh zgodnjih tednih vojne smo že lahko videli lep nabor brezsramne zlorabe vojne v politične namene. Zgodil se je tisti predvolilni shod vladne koalicije, ki je bil zamaskiran v shod za podporo Ukrajini. Potem smo videli tweet, ki neposredno primerja Zelenskija in Janšo kot heroja. Ne. Potem je bilo cel nabor nekih mednarodno usmerjenih izjav, nekega šupirjanja, v bistvu posrednega hujskanja k tretji svetovni vojni pravzaprav. In pa seveda na domači fronti označevanje za putiniste vseh, ki nasprotujejo neki eskalaciji konflikta oziroma izražajo kakršnokoli kritiko potezam Janše. Ne. Boris, ti si strokovnjak te psihopolitike oziroma pogosto analiziraš to negovanje in kanaliziranje sovraštva, na kateri SDS jezdi že vrsto let. Kako vidiš zdaj ta novi element ukrajinske vojne v kontekstu predvolilne kampanje? To, kar smo zdaj videli, je najbrž šele začetek. Sklepam tudi, da se bo sedaj ukrepil ta lov na čarovnice oziroma putiniste, ne, v naših vrstah. Kako daleč lahko vodi to prozorno manipuliranje, pa to strašenje, kako učinkovito je lahko pred volitvami? Ja, tudi, recimo, če naredimo en korak nazaj, ne, in se vprašamo, kaj se dogaja recimo v javnomnenjskih anketah, ne, potem lahko vidimo, da po nekaterih Janša nekako že dohiteva ali celo prehiteva Roberta Goloba, ne. Se pravi, za izhodišče moramo vzeti to vprašanje, zakaj mu gre tako dobro, ne? Zakaj je zdaj nenadoma Golob toliko slabše od njega. Ne? In po moj odgovor na dlani, ne? Namreč zahvaliti se preprosto mora temu, o čemer si zdaj govoril, neke vrste psihopropagandni mašineriji, ne? Temu, da zna spretno izkoriščati vojno v Ukrajini. Ampak pazi, glede česa, glede mobilizacije prepričan voljivcev, ne, to je zdaj pomembno. Se pravi, dober je preprosto v sprožanju nekih mehanizmov plivanja na psihologijo množic. Ne. In to, kako zna Janša narediti te stvari, je po moje zelo poučno. Ne. In če bo recimo na koncu celo dobil volitve, kar sicer mislim, da se lahko zgodi, da pa potem ne bo uspel sestaviti vlade, ne, bomo po moje dobili en kronski dokaz, kako pravzaprav v političnih analizah ne upoštevamo vseh elementov. No, skratka, kaj je zdaj ta psihopropaganda? Meni se zdi, da običajno postopamo narobe, ne, analize se nekako lotevamo na ta način, da opišemo neko politično situacijo, neko politično pozicijo, pa rečemo, ne vem, Janša uporablja takšne in takšne stališča, vrednote, poteze, radikalne desnice, uporabimo neko politično geometrijo, nekdo je na levi, nekdo je na desni in tako dalje. Mimo grede tudi tukaj imamo težavo, ne, ker Janši ne upamo reči, da je radikalni desničar, hočem reči, mainstream novinari pri nas tega ni upajo reči, če beremo tuje, vidimo, da s tem nima dobene težave. In to je zdaj en način, se pravi, nek opis političnih pozicij, ne, in vrednot. Ne.
Drug opis je recimo običajno klasičen, ohlapen, deskriptiven in rečemo, kaj jaz vem, Janša je bil žaljiv, Janša je bil ciničen, Janša je spet nekoga napadel, je nekoga diskreditiral, Janša vodi neko vojno z mediji in tako dalje. Ne? Ampak v vseh teh opisih pravzaprav manjka tisto ključno, namreč to, s kakšnimi sredstvi in metodami ta njegova politika dejansko deluje, kakšni mehanizmi so na delu. In tukaj dejansko mislim, da Janša stavi na te psihopolitične učinke svoje propagande, ne? In da to potem pade ven iz naših analiz. Ne? Da je ta propaganda tista, ki ga vzdržuje na oblasti, ne neko širjenje političnih stališč, neke vrednote in tako dalje, ampak točno propaganda in nič drugega. Ne? Propaganda, ki na koncu uspeva nekako mobilizirati njegove privržence. Ne? In zdaj najlažje pojasnimo, kaj je ta psihopropaganda, seveda, če se spomnimo, ne vem, klasičnega primera širjenja laži v politiki in podobnih stvari, ne? Če se spomnimo recimo Hitlerja in njegovega Mein Kampfa, kjer omenja, kako šibak je razum človeka, kako ljudje malo razumejo, kako hitro pozabljajo, ne, in tako dalje. In potem nekako preide, ne, tudi če se spomniš na to, da reče, ja, najlažje pa je vplivati na množice, če vplivamo na njihova čustva, ne, in ne na stvari, ki jih dojemajo zavestno in tako dalje. In potem bodo v svoji preproščini, ne, hitro nasedli debelim lažem, ne, in celo poudari, ne, da bodo prej nasedli debelim lažem in potem celo poda neko pojasnilo, ki je v bistvu gre v to smer, da vsi ljudje radi lažejo, ampak to so neke drobne laži, pogosto lažejo, ampak če bi na veliko lagali, bi jih bilo sram, ne, tako da jim ne pride na misel, da bi lagali na veliko in zato v situacijah, ko naletijo na veliko kolosalno laž, enostavno pomislijo, da ta ne more biti izmišljena, ker enostavno ne verjamejo, ne, da bi kdo drug si upal kaj takega storiti. Ne. Tako da v bistvu od te debele laži, ki pride nepričakovano, to je pač Hitlerjev koncept velike laži, ne, die große Lüge in tako dalje, se vedno nekaj prime. Ne. In zdaj ta ista, bi rekel, psihopropaganda, ne, sprej manipuliranje z psihologijo množic, po moje deluje tudi v primeru Slovenije, tako kot je, ne vem, delovala v primeru Donalda Trumpa, vsi so se enostavno smejali njegovim domislicam, njegovim lažem, ne vem, že po enem letu so pri Trumpu v Washington Postu in New York Timesu prešteli njegove laži, a ne, in so ugotovili, da jih je 2000 in so jih celo dokumentirali in poimensko, mislim, eno po eno našteli. Ne, in kasneje, čez 2 leti je teh laži že bilo 7000 in potem 10000 in tako dalje. Ne. Se pravi, kako je možno, da laži delujejo na ljudi in ne prepričajo, da je z lažnivcem na oblasti kaj narobe? Ne. Kako je možno, da Američanov ni prepričalo, da 10000 laži, ne, dokumentiranih, ne, ni nekaj, zaradi česar mu ne bi verjeli. Ne. Kako je možno, skratka, da ta koncept velike laži, ki ga je imel recimo Hitler, ne, in na koncu bi lahko rekli, da je imel Trump na nek način koncept velikega števila laži, ker toliko laži, kot jih je pa on proizvedel, pa res težko srečaš, ne? Kako je možno, skratka, da vse to deluje. Ne? No, v glavnem, tu smo zdaj pri tem osnovnem dispozitivu propagande, kako deluje ta indoktrinacija. Sprej napaka je v tem, da mislimo, da Janez Janša, ne vem, odličen političen in vojni strateg in zato dobro vodi vojne. Ne? V resnici on vodi neke druge tipe vojn, ne? Sprej propagandne vojne. Ne? V osnovi, bi rekel, tega njegovega propagandnega dispozitiva je vedno, jaz temu pravim, psihopolitika paranoje in sovraštva. Ne? Se pravi,
on izhaja iz te ideje, da je potrebno na nek način radikalno izključiti nekega drugega, ne, nekoga narediti, razglasiti za sovražnika in potem proti njemu seveda sprožiti vso to psihologijo strahu. Ne. V bistvu to, kar Janša ves čas izvaja, v psihologiji pravijo othering, se pravi drugačenje, se pravi, gre za to, da je potrebno spostaviti neko delitev na naše in vaše. Ta psihologija strahu in sovraštva potem steče na tej ravni, spred, da nekoga izključimo in proti njemu usmerimo sovraštvo. Njega narišemo kot tistega, ki se ga moramo bati. Janša to spretno dela v svoji karieri, ne vem, z vsemi političnimi nasprotniki, z komunisti, z udbomafijo, z Kučanom, z izbrisanimi, z istospolno skupnost LGBTQ, z Romi, z begunci v zadnjem času in tako dalje. Ne? In to drugačenje, ta othering potem vedno na nek način predpostavlja politično izključevanje, mobilizira kolektivna čustva ljudi, ne, ki postanejo jezni, začnejo prezirati, postanejo hujskaški, skratka, lepo se da zajahati ta nacionalistični in populistični val. In potem se seveda tega sovražnika diskreditira, stigmatizira, demonizira in tako dalje. Ne. No in v tej situaciji je potem zelo spretno naredil kaj, da je preprosto vojno v Ukrajini uporabil skozi ta isti manever. Se pravi, upeljal je sovražnika, ki je v tem primeru Putin, ampak potem je seveda Rusijo in Putina nekako prilagodil domačim razmeram, tako da zdaj posod, bi rekel, išče, kot praviš, te Putinovce, te sovražnike in tako dalje. Hkrati pa je, bi rekel, dovolj spretno izpeljal ta manever psihološke identifikacije z ukrajinskim ljudstvom, se pravi, Slovenci smo zdaj na strani Ukrajine, seveda smo solidarni, naše simpatije gredo ukrajinskemu ljudstvu in on se pač, kot tudi praviš, potem neskrito in neskromno primera Zelenskim. Ne. On je ta osamosvojitelj, ki bo popeljal Ukrajino do svobode, tako kot je popeljal Slovenijo do svobode, s tem omogoči to identifikacijo, ne, mi smo na strani Ukrajine, sovražnik je na tej drugi strani. Seveda tukaj, kot rečeno, skozi to razlago tega, kar se dogaja, vedno znova človek tvega, da bo označen za nekoga, ki je apologet Putina in Rusije, kar je seveda daleč od resnice. Ampak tudi to je že del, bi rekel, te psihopropagandne igre, ne, da kdor se ne strinja z nami, ta je sovražnik, ta je Putinovec, ta je na strani Rusije, tudi v tej situaciji, ko zdaj to midva razlagava. Ne. Skratka, meni se zdi tadej, da gre za to politično dinamiko, kako vplivati na ljudske množice, da je v tem Janša velemojster, da uporablja to taktiko drugačenja, ne, da je to nekaj, kar smo vsi podcenili, a ne, da je pravzaprav v prvi vrsti on en zelo izkušen propagandist in da je edina stvar, ki ga recimo lahko precej omeji v tovrstnih učinkih, recimo to, da bi se zdaj zaradi vojne začela, ne vem, energetska draginja, kar se pravzaprav je, pa prehranska draginja, kar se pravzaprav tudi je in se bo in bi potem ljudje množično pripisali krivdo za to ravno njemu. Tako da, hočem reči, ti demoni kolektivne psihoze, ne, ki jih je sprožil, iskanje sovražnika in tako dalje, so tudi neka nevarna igra, ki se lahko obrne proti tistemu, ki je te demone sprožil. Ne. Tukaj zdaj mora biti pač zelo pazljiv, da prikaže, bi rekel, to energetsko krizo in tako dalje kot nekaj, prvič, na kar on nima posebnega vpliva in drugič, kar bo on uspel uspešno rešiti. In v tem smislu se mi zdi, da bomo lahko zdaj odblizu spremljali, ali je ta psihopropaganda, ki on izvaja,
dejansko uspešna in bomo to lahko izmerili na volilnem rezultatu na aprilskih volitvah. V članku omenjaš tudi Roberta Goloba, ne, in njegovo zavezo, da se ne bo posluževal Twittera. Ne. Pa me zanima v tem kontekstu te psihopropagandne politike, ki v bistvu Twitter je nekak glavni kanal za to Janševo propagando. Ne. Kako bo to vplivalo, recimo, da se Robert Golob poskuša izuzeti iz tega, ne? Ali mu to lahko koristi, ali je to v bistvu mogoče slabo za njega, kaj misliš? Ja, kot sem napisal na blogu, je to slabo. Se pravi, Golob je sicer s to gesto poskušal izpasti prijazno, se pravi, kot nekdo, ki se odpoveduje žaljivkam in govorici sovraštva in tako dalje, tudi za ceno tega, da bo manj medijsko navzoč, ampak to preprosto pomeni, da je iz rok izpustil tudi dobro orožje za boj proti sovraštvu, ne? Za, kako bi rekel, antipropagandne učinke. Se pravi, v situaciji, kjer je Janša dejansko najbolj močan in seveda Twitter ni edini kanal za to, da širiš, bi rekel, svojo politično propagando in seveda še veliko drugih, ne? Se je po mojem mnenju Golob prelahkotno odpovedal enemu zelo, zelo pomembnemu kanalu. Ne. Twitter vendarle ni tako zelo enobarven socialni medij, ne, da bi lahko dejali, da je samo negativen, ne, da služi samo zbujanju nizkotnih strasti. Ne. Golob pa izhaja točno iz te domneve, ne, da ne bo dobena izguba, če njega na Twitterju ne bo. Tako da to imam za, bi rekel, precej nepremišljeno dejanje. Bomo videli, ja. Ok, pojdiva na drugo temo. Pogleva spet, kaj se dogaja na Radio Televizija Slovenija. Igor Pirkovič, novinar RTV, v prostem času pa tudi avtor himne SDS in scenarist vladnih proslav, je prejšnji teden postal novi urednik RTV-evega spletnega portala MMC, ki je poleg Siola in 24 ur najbolj bran novičarski portal v Sloveniji in bo torej z novim urednikom njegova podrejenost janšizmu zagotovo imela pomemben vpliv na predvolilno kampanjo. Ne. Pirkovič je bil, podobno kot ostali Janševi nastavljenci, imenovan ob nasprotovanju zaposlenih, velike večine zaposlenih. Naj navedem, kaj so ob njegovem imenovanju zapisali v aktivu novinarjev in novinark MMC. Citiram, ocenjujemo, da gre za novinarja, ki je v svojem delu na javni televiziji ne zgolj odkrito pristranski, ampak izrazito navijaški v korist določeni politični stranki in njenemu voditelju. Ob tem ga je kot scenarista državnih proslav plačevala vlada in že samo zaradi tega nas križa interesov, po našem mnenju ne more opravljati novinarskega dela na področju notranje politike, kaj šele, da bi urejal delo drugih kolegov. Podarjamo še, da Igor Pirkovič na svojem profilu na družabnem omrežju Twitter širi številne vsebine, ki jih lahko označimo kot rasistične, recimo do romske skupnosti, tudi antisemitske, in bojimo se, da bo v skladu s temi stališči kot urednik skušal vplivati na vsebino na portalu. Konec citata. Tudi ta manever, s katerim je direktor RTV-a Grah Vatma ob asistenci Jadranke Rebernik imenoval Pirkoviča, pravno sploh ni zares vzdržena. Ne? Pa te prosim, če mogoče lahko malo razložiš, kako so to izvedli in kaj v bistvu pomeni imenovanje Pirkoviča na čelu MMC. Ja, mislim, da gre za pričakovani manever tik pred volitvami, morda celo malce zamujajo. Zgodba je dokaj enostavna, ne? Imaš avtoritarni režim, ki se zaveda preomenjenih propagandnih učinkov, ne? To se pozablo povedati, ne? Zato da uspešno izvajaš propagando, ne gre samo za Twitter, potrebuješ množične medije v svoji lasti ali v svoji kontroli in zato je Janša tako zelo, bi rekel, navdušen pod narekovajem, da domače medije obvladuje v čim večji meri, zato ker se zaveda teh propagandnih učinkov. Ne. In zdaj, seveda je nekdo gotovo, da je MMC RTV Slovenija med tremi najpomembnejšimi portali v Sloveniji in je zato tako rekoč strateško zelo, zelo pomemben zato, da se ga osvoji. In ker, bi rekel, nabor teh novinarjev v RTV hiši ni preveč dolg, kar zadeva
lojalne politike, lojalne novinarje, so najbrž zelo hitro prišli do Igorja Pirkoviča, mu ponudili to mesto, šli že pred tedni v objavo nekega razpisa za novega direktorja in so potem izpeljali ta trik, ne, ko so spremenili akt na način, da zdaj za imenovanje in razrešitev urednika MMC RTV Slovenije ni več potrebno soglasje odgovornega urednika informativnega programa Radija Slovenija. To je bila neka neznatna sprememba, neznaten trik, ki pa je že dal slutiti, da se nekaj pripravlja in to se je zdaj tudi zgodilo. Se pravi, čez noč so zelo, zelo nahitro nastavili zelo lojalen kader, ki ga imajo. Zdaj samo vprašanje, če se jim bo ta računica izšla. Se pravi, ta računica se bo izšla zgolj v primeru, da se bodo novinarji v kolektivu MMC-a popolnoma prilagodili in bodo, bi rekel, počeli to, kar bo zdaj zahteval nov šef. Ta bo pa nesporno zahteval propagandistično pisanje, gotovo bo, bi rekel, cenzuriral. In vse to smo že nekoč videli, ne, v mandatu 2004-2008, recimo strani takratnega odgovornega urednika MMC RTV Slovenije, ki je bil Uroš Urbanija, ne, ki je danes direktor UKOM-a in ki ima po nekaterih govoricah želje postati generalni direktor RTV Slovenija. Ne. Tukaj je potem še to protipravno stanje, ki si ga tudi omenjal, se pravi sedanja urednica ali pa dosedanja urednica, v bistvu sploh ni bila pravno ustrezno razrešena, nima sklepa o razrešitvi in tako dalje, ampak zdi se, da seveda to vrstne protizakonitosti niso dobena posebna ovira za to oblast, zato ker enostavno deluje po tem principu, a ne, da pač na koncu nagradi vse upletene, ki stojijo ob strani z nekimi dobrimi službami in položaji. Sodni postopki so potem dolgi in na koncu jih plačamo mi, davkoplačevalci. To je očitno v ozadju razmisleka na podoben način, kot se to dogaja tudi recimo v državnih podjetjih. Spravi, bo že nekdo plačal, mi bomo nastavili svoje in potem se seveda izpelje ta prevzem nekega medija na ali pa ne vem, v tem primeru nekega portala na nek precej aroganten in sorov način. Ja, zdaj kolektiv RTV je tokrat prvič bolj resno javno zaropotal proti tem poskusom podrejanja oziroma političnemu pritisku, ki se jim dogaja. Pred stavbo so organizirali tiskovno konferenco, kjer so prebrali nekaj precej ostrih izjav, usmerjenih v vladajočo politiko in njene operativce. Moram reči, da to, kar se nam zdaj dogaja, pa tudi mnogim kolegom v tej televiziji, tudi mnogim, ki so tukaj, je popolnoma nesprejemljivo in ne sodi v demokratično državo. Takšnih napadov smo deležni predvsem zato, ker smo kritični, ker postavljamo vprašanja in ker nismo v skladu s pričakovanji neke določene politične opcije. Boris, pogosto si upozarjal, ne, da bi morali biti novinarji bolj odločni oziroma bolj odločno nastopiti proti rušenju njihove avtonomije, zato zdaj sklepam, da to potezo najbrž pozdravljaš. Ali to pomeni, da nas sedaj končno čaka nek bolj odločen upor RTV-jevcev, mora biti celo stavka? Pisal pa si tudi o cenzuri tega poročanja v tej tiskovki na TV Dnevniku. Kaj se je zgodilo, da novinarji cenzurirajo sami sebe? Ja, šlo je za cinizem, ne, in simptom, da tako rečem, prve vrste. Namreč to, da v srednjem dnevniku TV Slovenija cenzurirajo novico o novinarskem protestu, ne, ki so ga ta isti novinarji, bi rekel, pripravili pred svojo hišo tisti dan, je seveda, bi rekel, precedens prve vrste, neverjetno. Ja, in ta protest, o katerem govoriš, je bil dejansko pomemben, v tem smislu, da so novinarji prvič nastopili zelo frontalno, se pravi, omenjali, da gre za politizacijo, da se s tem ne strinjajo, sicer tega spet ni izrekel Igor Bergant, ne, ampak so to povedali, ne vem, Marcel Štefančič, pa Erika Žnidaršič, pa Tatjana Pirc in tu so bili zelo eksplicitni, ne. Ampak potem seveda ta prispevek, ki ga je pripravil novinar v dnevniku, ni šel v eter, zato ker je to preprečila urednica dnevnika,
Saša Banjana Clubej, a ne. Ta pa je to preprečila zato, ker je to izsilila odgovorna urednica Jadranka Rebernik. Ta je namreč ni dovolila, da prispevek v tej obliki sploh je objavljen in je celo pogojevala, ne, objavo tega prispevka s tem, da ona potem ne bo podpisana pod dnevnik, se pravi v špici, da ne bo podpisana, na kar je seveda urednica dnevnika popustila in dejansko šla potem okleščena, precej benigna verzija v eter, kar je mimo grede potem tudi pravzaprav zelo sporno z vidika novinarske etike ali pa recimo kodeksa, ki jasno navaja, da recimo novinarju nihče ne sme brez njegovega soglasja spremeniti prispevka. Ne. V glavnem situacija zdaj v RTV hiši je zelo, zelo napeta. Vsi vemo, da je vodstvo spolitizirano, vsi vemo, da je programski svet spolitiziran, nadzorni svet tudi. Se pravi, novinari so na nek način na čistini, ostali so sami in morali si bodo izboriti svojo lastno svobodo, ne, nekako na terenu. Zdaj celo vidimo, da ta bitka za svobodo bo tekla v njihovem lastnem studiu, to pomeni, da se bodo morali boriti za lasten mikrofon in za lastno kamero, da sploh povedo, kaj se dogaja, recimo, da oni protestirajo, tem je pač ta paradoks. In seveda se bodo morali predvsem opreti urednikom, ne, tako da zdaj se nam obeta ta boj za kamere in mikrofone, da bodo sploh lahko prišli do besede, ne, kar mislim, da je že po sebi jasen znak, da vse poti vodijo do splošne stavke zaposleni v RTV hiši oziroma, da brez tega nekoč pa ne bo šlo. In to je tudi nekaj, kar ves čas na nek način napovedujem. Spravi, čakamo na stavko zaposleni v RTV hiši. Ja, zanimivo bo videti, če se ta stavka zgodi ravno v času soočen in drugih predvolilnih oddaj. Mimo grede, leta 2004 se je na dan volitev. Zelo zanimivo. Se pa ne spomnim. Ok, deva na kratko še tole tretjo temo, ki se dotika ideje Nove Slovenije. Ta koncept državne intervencije v obliki turističnih vaučerjev, ki smo jih prejeli v času korona krize, je očitno precej navdušil koalicijske stranke. Poleg kulturnih se nam sedaj obetajo še digitalni vaučeri, ki bodo določenim demografskim skupinam pomagali pri nakupu digitalne opreme. In če bo v naslednji vladi tudi slučajno Nova Slovenija, nas čaka pa še ena inovacija in sicer voucher za udeležbo v programih za zdrav in kakovosten partnerski odnos ter pripravo na zakon, namenjen mladi med 18 do 29 letom. To idejo je Matej Tonin predstavil na programski konferenci Nove Slovenije prejšnji teden in z njo dvignil kar nekaj obrvi v javnosti. Zanimivo je na primer, da stranka, ki se ima za najbolj libertarno usmerjeno v Sloveniji, torej da zagovarja neko manjšo vlogo oziroma moč države v družbi, promovira predlog tovrstne, predvsej ideološko obarvane državne intervencije, ne, kar naenkrat so ti vaučeri postali neka rešitev za vse. Boris, kaj se skriva dejansko za to gesto? Ne? Zakaj se NSI vtika v naše spalnice, če se tako izrazim? Kaj so ti tako imenovani programi za zdrav in kakovosten partnerski odnos in predvsem v bistvu, kdo jih izvaja, ne? Bi se morali vprašati. Kako bi to sploh funkcioniralo? Pa tudi kaj tisti, ki ne želijo mogoče heteronormativnega življenja? Ja, tadej tukaj gre dejansko za dve zgodbi, gre seveda za predlog, pa vendarle že sam predlog, bi rekel, je dovolj simptomatičen. Ne. A prva zgodba je gotovo ta ideološka, ne, kaj se s tem, bi rekel, sporoča in kaj se želi z takim voucherjem doseči. Druga je pa potencialno, bi rekel, korupcijska. Ne. Recimo, v kakem smislu korupcijska. Zdaj, če pogledamo, kdo je doslej, recimo, izvajal to vrstne programe, ne, zdravega partnerskega odnosa in priprave na sveti zakon, potem vidimo, da v tem absolutnem smislu, v slovenskem prostoru, predvsem Zavod Iskreni. Ampak Zavod Iskreni je neke vrste ideološki gremi Nove Slovenije. Ne. To je tisti krog, bi rekel, nadobudnih zakonskih parov, ki, ne vem,
hodi naokoli in protestira za prepoved splava in tako dalje. Ne? Sprej, oni so doslej že od leta 2004 izvajali to vrstne priprave na zakon, to so vodili običajno duhovniki, poročeni pari in tako dalje. In tudi sedanji minister za delo, Janez Cigler Kralj, je dejansko nekdo, ki izhaja iz tega zavoda Iskreni. In ne samo to, ne, je izstopil kot soustanovitelj iz tega zavoda samo nekaj dni, preden je postal minister. Ne. To vemo zato, ker se je že zapletil v očitek konfliktnega ravnanja, ko je pač njegovo ministrstvo podelilo nek denar temu zavodu Iskreni. Kasneje se zaradi tega tudi znašel na interpelaciji mimo grede, ne, ki je sicer prestal. Skratka, imamo nek gremi, kjer lahko na nek način, ki je povezan z Novo Slovenijo, ne, in kjer lahko na nek način že slutimo, da kdo bi izvajal to vrstne seanse, ne, priprave na sveti zakon, in da je to pravzaprav neka privilegirana skupina ljudi, ki bi potem, seveda, ko bi šlo za dohodke, iz naslova teh vaučerov najbrž se okoristila. Ampak, kot rečeno, to se še ni zgodilo. Ne? Lahko pa bi se zelo verjetno zgodilo točno na ta način. A drug problem je ta ideološki. Ne? Prvič, zapravi to, da neka stranka, ki je vladajoča stranka, obljublja vaučere za pripravo na sveti zakon, pravzaprav pomeni kršitev principa ločitve cerkve od države, ne, po sebi, se mi zdi. Drugič, tako dejanje bi po sebi nekako privilegiralo samo tiste mlade, ki seveda želijo prakticirati sveti zakon, ki prakticirajo vero in tako dalje. Ne. Prej z vaučerjem bi se nagradilo, ali kako bi rekel, od teh vaučerjev bi nekaj imel samo en krog ljudi. Ne. Sprej, kaj storiti v tej situaciji za tistimi, ki pa ne delijo tovrstnih pogledov na sveti zakon in partnerski odnos? Ne. Kaj narediti, ne vem, za ateisti, za tistimi, ki imajo drugačen svetovni nazor glede medčloveških odnosov? Ne. Se pravi, gre za očitno diskriminacijo, ne, ene skupine ljudi proti drugi. Se pravi, z neko denarno pomočjo bi se očitno potem takem privilegiralo to skupino. Ne. Zanimivo bi bilo razmišljati, kako bi se dalo to potem sploh, bi rekel, uravnotežiti, če bi se recimo oblast te diskriminacije zavedala. Ne. Jaz sem recimo na blogu predlagal, da bi potem take morali izdajati tudi vaučerje za kakovostne seminarje, ne vem, iz ateizma ali pa, ne vem, iz kritičnega mišljenja ali pa, ne vem, iz analize rekatolizacije družbe. Tu sem bil seveda malo sarkastičen. Ne. Skratka, zdi se mi, da to vrstna operacija absolutno je ideološka, pomeni nek korak v smeri rekatolizacije družbe, jasno da, je potencialno koruptivna, ne, in predvsem je, bi rekel, takšna, da pomeni kršitev principa ločevanja cerkve od države. Ne. In če bo do česa takšnega prišlo, se mi zdi, tako kot ti sam praviš, bo zelo očitno nekdo želel kukati v naše spalnice, pod seveda krinko skrbi za to, kaj se v teh spalnicah dogaja, da je vse v najlepšem redu. Ne. In to pa je neka ideološka operacija, ki se nam očitno pod Matejem Toninom obeta. Ja, upajmo, da ne bomo čakali tega. Dovolitev je še dober mesec. Dajva zaključiti, bo jutri je ponedeljek, nov teden se začne, zato bo spet vroče. Za vse, ki bi nas radi spremljali še naprej oziroma ne bi zamudili epizode, na YouTube s klikom na gumb subscribe se lahko naročite. Lahko poiščete podcast tudi na podcast aplikacijah Google, Apple in Spotify. Če bi želeli Borisa podpreti, Borisovo ustvarjanje, lahko to storite na novi donatorski platformi novdan.si. Toliko, Boris,
še kaj za konec? Ja, všeč mi je ta tvoja fraza o tem, da bi nekdo rad določil, kaj se bo dogajalo v naši spalnici. Ne? Se pravi, očitno bo na vratih naše spalnice po novem pisalo vstop brez vaučerja prepovedan. Ne? Tako da, očitno se volitve bližajo in politika bi nekako rada nadzirala naša čustva in življenja, mi jim pa ne bomo dovolili, a ne? Ja, upam, da ne. Pa ni važno, koliko vaučerjev nam še dajo. No, tako. Okay. Dobro, lep pozdrav. Pozdrav, srečno.